Letos prostovoljno gasilsko društvo Velika Pirešica praznuje 90-letnico obstoja. Osrednjo slovesnost so pripravili pred podružnično osnovno šolo na Trju. V uvodnem nagovoru je društvo predstavil predsednik Matic Krajšek. Povedal je, da so projekti zadnjih 10 let, kot je izgradnja novega gasilskega doma, ureditev gasilskega poligona pri šoli na Trju, nabava nove cisterne in moštvenega vozila dokaz, da so gasilci enotni ter polni idej in energije. Ponosni so tudi na sodoben vozni park, opremo ter predvsem na požrtovalne in strokovno usposobljene gasilce. Ob jubileju so bila podeljena odličja Gasilske zveze za dolgoletno uspešno delo v gasilskih vrstah. Skupaj je bilo podeljenih 15 odlikovanj in plamenic. Svečanosti so se udeležili predstavniki Gasilske zveze Slovenije, domače Gasilske zveze, Gasilskega poveljstva Žalec ter lokalne skupnosti. Gostje so si lahko ogledali več kot 50 let staro motorno brizgalno Jadranko, ki jo je v celoti obnovil njihov sokrajan Bojan Pečnik.